Peta Mojzesova knjiga, prvo poglavje. To so besede, ki jih je Mojzes govoril vsemu Izraelu vzhodno od Jordana v puščavi, v nižini nasproti Sufu, med Paranom in Tofelom in Labanom in Hazerotom in Dizahabom. 11 dni hoda je to od Horeba na poti na Seirsko goro do Kades Barneje. V 40. letu, prvi dan 11. meseca je govoril Mojzes Izraelovim sinovom vse, kar mu je bil Gospod zapovedal zanje. Potem, ko je bil porazil Sihona, kralja Amorejcev, ki je prebival v Hezbonu, in Oga, basanskega kralja, ki je prebival v Astarotu in v Edreju. Onstran Jordana v Moabovi deželi je začel Mojzes razlagati ta zakon rekoč: Gospod, naš Bog, nam je govoril na Horebu takole. Dosti dolgo ste prebivali na tej gori. Obrnite se in odpotujte, ter pojdite k gorovju Amorejcev in k vsem njihovim sosedom v nižini, na gorovju in v nižavi proti jugu in proti morskemu obrežju, v deželo Kanaanca in k Libanonu, tja do reke, do velerike Eufrata. Poglejte, izročam vam to deželo. Pojdite vanjo in posedite deželo, za katero je Gospod prisegel vašim očetom, Abrahamu, Izaku in Jakobu, da jo hoče dati njim in njihovemu potomstvu za njimi. A jaz sem vam rekel v tistem času: ne morem vas nositi sam. Gospod, vaš Bog, vas je razmnožil, da vas je danes, glejte, mnogo kakor zvezd na nebu. Gospod, Bog vaših očetov, razmnoži vas še tisočkrat in blagoslovi vas, kakor vam je obljubil. Kako pa naj sam prenašam vaše težave, vaše breme in vaše prepire? Oskrbite si modre može, razumne in poznane po vaših rodovih, da vam jih postavim za poglavarje. In odgovorili ste mi rekoč: reč, o kateri praviš, je dobra, da jo storimo. Vzel sem torej načelnike vaših rodov, modre može in poznane, in postavil sem vam jih za poglavarje, za vojvode čez 1000, vojvode čez 100, vojvode čez 50 in vojvode čez 10 in za oblastnike po vaših rodovih. In naročil sem takrat vašim sodnikom rekoč: zaslišujte pravde svojih bratov in pravično sodite vsakega in njegovega brata in tujca, ki biva z njim. Ne ozirajte se na osebe v sodbi, temveč poslušajte malega kakor velikega. Nikogar se ne bojte, zakaj Božja je sodba. Zadeva pa, ki bi vam bila pretežka, dejte, da pride predme, da jo slišim. In zapovedal sem vam takrat vse, kar naj delate. Tedaj smo odrinili s Horeba in šli skozi vso to puščavo, ki je velika in grozovita, kakor ste videli po poti v gorovje Amorejcev, kakor nam je bil zapovedal Gospod, naš Bog, in prišli smo v Kades Barneo. Tu sem vam rekel: prišli ste k gorovju Amorejcev, katero nam daje Gospod, naš Bog. Poglej, izročil ti je deželo Gospod, tvoj Bog. Pojdi gor, posedi jo, kakor ti je obljubil Gospod, Bog tvojih očetov. Ne boj se in ne plaši se. Nato ste vsi pristopili k meni in dejali: naj pošljemo može pred seboj, da nam razgledajo to deželo ter nam povedo, po kateri poti naj gremo vanjo in v katera mesta pridemo. To se mi je dobro videlo, vzel sem torej izmed vas 12 mož iz vsakega rodu enega. Ti so krenili na pot in so šli v gore in prišli do potoka Eškola in si jo ogledali. In so vzeli s sabo od tiste dežele sadu in prinesli sem k nam in so nam sporočili govoreč: dobra je dežela, ki nam jo hoče dati Gospod naš Bog. Ampak niste hoteli iti gor, upirali ste se po velji Gospoda, svojega Boga, in mrmrali ste po šotorih in govorili: Gospod nam je sovražen, zato nas je odpeljal iz egiptovske dežele, da nas da Amorejcem v pest, da nas pokončajo. Kam hočemo iti? Naši bratje so nam v obup zapeljali srce, govoreč: to ljudstvo je večje in višje postave od nas. Mesta so velika in do neba obzidana. Vrh tega smo tam videli sinove Enakimov. Pa sem vam rekel: ne strašite se in ne bojte se jih. Gospod, vaš Bog, ki gre pred vami, se bo bojeval za vas, prav kakor vam je storil v Egiptu pred vašimi očmi. In v puščavi, kjer si videl, da te je nosil Gospod, tvoj Bog,
kakor mož, ki nosi svojega sinčka po vsej poti, po kateri ste šli, dokler niste dospeli do tega kraja. A navzlic ste mu niste verovali v Gospoda svojega Boga, ki je hodil po poti pred vami, da vam poišče mesta, kjer naj bi si razpeli šotore po noči v ognju, da vidite pot, po kateri vam je iti, a po dnevi v oblaku. Ko pa je Gospod slišal glas vaših besed, se je razsrdil in prisegel rekoč, nobeden teh mož, nihče iz tega hudega rodu ne bo videl tiste dobre dežele, za katero sem prisegel njihovim očetom, da jim jo dam. Razen Kaleba, Jefunovega sina, on jo bo videl. Njemu in njegovim otrokom hočem dati deželo, po kateri je stopal, zato ker je zvesto hodil za Gospodom. Tudi nad menoj se je srdil Gospod zaradi vas in rekel, tudi ti ne prideš vanjo. Jozue, Nunov sin, ki ti služi, pride vanjo, njega ohrabri, zakaj on razdeli Izraelu dediščino. Vaši otročiči pa, o katerih ste dejali, da pridejo v plen, in vaši sinovi, ki še ne poznajo ne dobrega ne hudega, ti pridejo vanjo, njim jo dam in oni jo posedejo. Vi pa se obrnite in popotujte v puščavo po poti k Rdečemu morju. Tedaj ste odgovorili in mi rekli, grešili smo zoper Gospoda, hočemo pa iti gor in se bojevati, prav kakor nam je zapovedal Gospod naš Bog. In pripasali ste si vsak svoj meč in lahkomiselno ste obrali pot v gorovje. Gospod pa mi je rekel, veli jim, ne hodite gor in ne bojujte se, zakaj jaz nisem med vami, da ne boste poraženi pred svojimi sovražniki. To sem vam povedal, to da vi niste poslušali, temveč uprli ste se Gospodovemu povelju in v svoji prevzetnosti šli na gorovje. Tedaj pridejo vam nasproti Amorejci, ki so bivali na tistem gorovju in so vas zgonili, kakor delajo čebele, in so vas pobijali v Seiru prav do Horme. In ko ste se vrnili, ste jokali pred Gospodom, a Gospod ni hotel vašega glasu poslušati, ter ni nagnil k vam svojega ušesa. Zato ste ostali mnogo dni v Kadesu, kolikor dni ste morali tam bivati.